Dober dan, spoštovani ljubitelji in ljubitelice nogometa. Na Bonifiki bo počasi vse nared za začetek tekme 10. kroga v prvi ligi. Telemach, vodilni Koper, ki je v prejšnjem krogu pred 4 dnevi tule doma, ki bo čez 3 dni pomeril doma proti Bravo. Tule pa zdaj priložnost za Barišiča. Barišič preigrava. Barišič in brani Janžekovič. Tole je bila prva resna situacija pred vrati gostov. Do zaključnega strela je prišel Barišič, pa morda še ena priložnost. Osuđi! In še enkrat več obramba Janžekoviča. Viler in pa Barišič. Viler pred vrata, tole je zdaj priložnost in gol! 1-0. Osuđi se je upisal med strelce v 22. minuti in Koper vodi. Akcija po levi strani, na koncu pa Osuđi tisti, ki se je znašel med strelci. Koprčani so zdaj torej prišli do prednosti in razveselili sicer malo številne gledalce tule na Bonifiki. Še traja napad Kopra, na koncu tole zdaj Žužek, obramba zdaj Janžekoviča, pa Oštrek in znova so se. Tole ni bila slaba akcija gostov, toda na pravem mestu Žan Žužek in zdaj hitri protinapad Kopra. Barišič takoj proti Perisu. Peris, Janžekovič brani. Pride do izenačenja. Tule je Ploj pred vrata, tole je dobra podaja in gol! 1-1. Kaznovali so zdaj gostje vse tiste zapravljene priložnosti Kopra in Roko Prša je prišel do izenačenja ter tudi do svojega prvega gola v letošnji sezoni. Koprčani so torej še pred iztekom tega prvega polčasa za Luko Janžekoviča, ki bo na naslednji prvenstveni tekmi praznoval nekako jubilej. No, zdaj pa krasna akcija Aluminija, tule zdaj priložnost po desni strani in gol! 2-1, Gašper Pečnik. Fantastična akcija gostov in šok na Bonifiki. Gašper Pečnik v 48. minuti. Aluminij vodi do prednosti, do preobrata pravzaprav, in potem, ko so imeli Koprčani predtem zares lepo priložnost, da bi povedli. Prša, zdaj Koprčani pred svojim kazenskim prostorom. Džerlek, tole je zdaj nova priložnost, brez do strela. Ja, pa še traja napad Aluminija. Kadrič, Džerlek in gol! 3-1, šok za šokom za Koprčane v tem drugem polčasu, vsaj za enkrat. Džerlek pa je izkoristil pravzaprav negotovost v koprski obrambi in prišel do svojega drugega gola v letošnji sezoni. A takole je odlično. Janžekovič ima nekaj težav s pogledom zaradi sonca. Žoga na bližnjo vratnico, tole je zdaj priložnost. Na koncu so gosti izbili, ampak tule je Barišič, ki je prišel do strela. Tole je Tičič proti Perisu. Oziroma Osuđi je tole, se moramo pravičiti. Osuđi na drugo stran, Kovli je pri žogi. Kovli pred vrata, Janžekovič na pravem mestu in spet ni bilo zadetka strani domačih. Aljaž Ploj, pa Simič z razdalje in na pravem mestu znova Matić. Tole bo za rumeni karton.
Vsaj moralo bi biti. Še 3 minute pa je ostalo. Zdaj pa bo Matkovič preveril situacijo. Dodatku. Tule soba za VAR. Ja, rdeči karton. Morebiten rdeči karton namesto rumenega. Poglejmo, kako so se odločili v sobi za VAR Sagrkovič in pa Obrenovič. Martič, ne bo rumeni karton, ampak rdeči. Torej, grob prekršek Martiča. Z mano je gospod Oskar Drobne. Poraz proti Taboru iz Sežane, takrat ste dejali, da pristop morda ni bil pravi. Kako ste videli današnjo tekmo proti Kopru? Zmaga s 3-1. Ja, res, v Taboru pač nismo bili na nivoju, kar se tiče energetsko, borbeno. Tudi danes moram priznati, da prvi polčas nismo bili pravi, da smo imeli do sreče, da smo se vrnili v sodniškem podaljšku prvega polčasa. In nam je tisti gol dal krila. Moram izpostaviti našega vratarja danes, Žekoviča, ki je tudi v drugem polčasu takoj pri 1-1 ubranil eno 100% priložnost in potem je bilo naših atomskih 5 minut, ker smo poceni nadvladali, zabili gol, 2 in z neko res dobro organizirano igro se mi zdi, da smo v nadaljevanju v naslednjih 40 minutih zelo malo pustili Kopru, da imeli so oni 2-3 situacije, ampak smo bili dovolj zbrani, ampak v globalu smo zelo dobro odigrali fazi branjenja. Nam še lahko zaupate, kakšno je stanje z Aljažem Kreflom, poškodba rame? Ja, gre za poškodbo rame, ampak dokaj ne bomo upravili magnetne resonance, ne bomo vedeli, na čem smo, pestijo nas hude težave, ste se to danes videli. Mi smo samo 4 igralce na klopi, polno poškodovanih, danes še poškodba plus rdeč karton, tako da se krpamo in ja, bomo videli, kakšna bo situacija čez 3 dni. Z mano je trener Kopra, gospod Zoran Zeljkovič. Drugi zaporedni poraz po porazu proti Bravu, zdaj poraz doma še proti Aluminiju. Nekaj lepih obramb Luke Janžekoviča. Tekma bi se verjetno lahko odvila tudi nekoliko drugače, če bi izkoristili eno izmed priložnosti, ki ste jih imeli. Ja, se strinjam, ampak mislim, da si danes ne glede na vse nismo zaslužili. Pozabili smo, kaj nas je pripeljalo na vrh, to smo nehali delati in bili zasluženi za to kaznovani. Veliko počitka ne bo, tekma proti Muri. Kako pravzaprav po teh 2 zaporednih porazih strniti vrste pravzaprav? Ja, sigurno, malo se moramo zbrati. Še enkrat, mislim, da nas je obramba pripeljala na vrh, začeli smo biti površni v tem segmentu igre. Vedno jim govorim, da je to osnova in prvo, kar bomo mogli popraviti, je to. Druga zmaga v letošnji sezoni. Po Mariboru ste zdaj premagali še Koper, vmes pa izgubili proti Taboru. Kaj je bilo danes drugače, morda iz vaše strani? Pa apsolutno bio je karakter ekipe, iz 1-0 smo se vratili, prvo polovreme smo imali problema u defanzivi, no srećom smo zabili minutu prije polovremena i drugo polovreme izašla druga ekipa i na kraju nas je to nagradilo. Z mano je David Adam, vratar koprske zasedbe, drugi zaporedni poraz. Kaj je šlo vse narobe? Šlo je narobe ta zadnja minuta prvega polčasa, od tam se pol vse odvilo. Nekako smo držali vse v naših rokah, nogah in zgodila se je zadnja minuta, pol se nismo vrnili na igrišču, drugi polčas s pravo energijo, s pravo jezo za rezultat obrniti in za reč v 5 minutah smo zgubili celo tekmo.